Živjo, živjo, tole bo pa moj prvi video v živo. Me prvo zanima, kako bo ta zadeva funkcionirala. Danes bom z vami podelila informacijo, zakaj v bistvu angeli sploh delujejo. Velikrat me ljudje namreč vprašajo, ja, pa kako sploh delujejo, ne, kaj so. V bistvu angeli so čista bitja luči, čista svetloba. In zaradi tega, ker so na višjih frekvencah, ker so čista svetloba, čista luč, zaradi tega njihova energija v bistvu transformira in preobrazi našo temo. Kaj pa je naša tema? Naša tema so naše negativne misli, negativni vzorci, podzavestni vzorci, skratka, različna negativna čustva, tudi recimo vsi travmatični dogodki v našem življenju pustijo določene posledice. In vse to nas pač potem enostavno ovira na naši poti, ne? In problem nastane zaradi tega, ker večina naših problemov je v podzavesti, ne? Ker je v podzavesti, sploh ne vemo, kaj se tam skriva, ne? In kako hočemo zdaj to pozdraviti. Pravijo angele, moramo prositi, ne? Ker če jih ne prosimo, potem oni pač namesto nič ne naredijo. Kako jih bomo pa zdaj prosili za nekaj, kar sploh ne vemo, da imamo problem? Ne? Zaradi tega jim pa morate postavljati ustrezna vprašanja. Se pravi, recimo, da si želite večji poslovni uspeh. Potem boste zaprosili angel varuh, prosim, pokaži mi pot, pokaži mi, kaj moram v svojem življenju spremeniti in pripelji mi na pot prave priložnosti, da bom bolj poslovno uspešna. In navdihni me tudi z idejo, kaj je moj naslednji korak, ki ga moram narediti, da bom dosegla svoje cilje in svoje želje. In potem lahko vprašate tudi, kaj je to, kar me ovira? Prosim, nadangel Mihael, pobriši in zdelitaj vse moje podzavestne vzorce, vse tisto, kar mi ovira, da bi dosegla ali pa dosegel, če ste moški, to in to. Se pravi, treba jih je na pravi način prositi in seveda tudi prositi za transformacijo nečesa. Zaradi tega, ker glede na to, da so angeli čista bitja luči, čista svetloba, ne, v prisotnosti svetlobe tema ne more obstajati. Če imate v prostoru temo in ko prižgete luč, tema zgine. Se pravi, v prisotnosti v prisotnosti luči, tudi ljudi, ki imajo veliko luči, se transformira tema. Zakaj pravijo, pazi, s kom se družiš, ker to postaneš? Zaradi tega, ker če smo v prisotnosti, ne vem, učiteljev, razsvetljenih oseb, oseb, ki so že, ki so naprednejši kot mi sami, potem se njihova energija prelije v nas. Zaradi tega, ker energija vedno potuje z višjega nivoja na nižji nivo, ne? Se pravi, dobesedno se ta svetloba v nas pretoči, in potem se enostavno razpršijo in razkrajati začnejo seveda postopoma, ne? To ne pomeni, da se to zgodi kar cap, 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 ne? Treba je malo prakticirati, seveda, a ne, toliko let živimo na tak in tak način, toliko stvari se nam dogaja v življenju, ne moramo pričakovati, da bomo zdaj pa to, ne vem, skozi eno meditacijo ali pa skozi eno delavnico pa kar transformirali, a ne. Lahko vam tudi, vam bom pokazala zdajle v moji knjigi, ko sem recimo prvo meditacijo posnela veliko let nazaj, meditacijo čiščenje čaker z nadangeli, in ker sem v tistem obdobju še zelo želela imeti tudi neke fizične dokaze in fizične rezultate, da sem videla, kako to deluje na večjih ljudeh, ne samo
v mojem življenju, sem prosila eno osebo, enega Leša, da slika večjim skupinam mojih udeležencev aure. In on je prišel in nam je recimo vsem poslikal aure pred meditacijo, vsem je poslikal aure po meditaciji in potem sem v svoji knjigi Prvi življenje z angeli nad angeli tudi objavila pač dve fotke in pa seveda njegovo razlago teh fotk. Tako da vam bom zdaj tole pokazala, čakajte samo, da vidim, ker sem prvič, a vam uspelo le kamero zdaj obrniti. Evo, tole je zdaj iz moje knjige, Življenje z angeli in nad angeli. In tukaj je pa posnetek te aure in se vidi prav tudi rezultat na auri. Ne? Te smo seveda še testirali za pa rezanje vezi z Mihaelom, ko sem tudi to meditacijo posnela in so se tudi videli rezultati. No. Zdaj moram vam povedati nekaj, da... Čakajte. No, moram vam povedati še to, ne, da recimo pri meditaciji čiščenje čakr smo opazali, da tudi tisti ljudje, ki recimo niso imeli nekih izkušenj in niso mogli zdržati celo meditacijo, ki je meditacija precej dolga, 50 minutna in so mogoče vmes zaspali ali pa se zgubili v duhu, vsi so imeli rezultate, vsem se je videl določen napredek. Seveda morate pa vedeti, da te izboljšave na čakrah niso potem takoj trajne, ne? Da je treba pač meditacijo večkrat ponoviti. Vi imate lahko neke momentalne rezultate, zdaj, koliko so pa te rezultati trajni, je pa to druga zgodba. Ne? Morate vedeti, da vse v življenju preprosto treba ponavljati, ne? Zato je, da neki pol ima nek trajen rezultat. Dočim recimo pri rezanju vezi, smo pa prišli do zaključka na podlagi pač testiranja večjih teh skupin, ko smo to raziskovali, da nekateri ljudje so imeli rezultate že po samo eni meditaciji, nekateri so jih niso imeli, nekateri so imeli pa samo delne. Ne? Ampak če so recimo izvajali proces rezanja vezi za en problem, dalj časa, recimo ponavljali meditacijo večkrat, so zagotovo imeli rezultate. Se pravi, vse je odvisno od tega, koliko so te negativne vezi trdovratne in pa tudi od tega, ker morate vedeti, da mi si pol te negativne vezi tudi nazaj skreiramo, na novo skreiramo, a lahko, a ne? Se pravi, spet smo pri tem, da je treba prakticirati in da brez tega preprosto ne gre, ne? Potem bom pa zdaj z vami podelila še nekaj, ne, da recimo ljudje me sprašujejo, dobro, zdaj vidim tle na tej kameri, moj izgled ni glih na modno pisto, kot neka manekenka, ampak evo, uživo ponavadi mi vsi pravijo, da zgledam boljš, ne. Kljub temu, da sem zdaj že v sedmem desetletju svojega življenjskega obdobja, a ne, recimo pred 20 leti, vam bom zdaj pokazala še eno slikico, pred 20 leti sem, imam sliko na neki svoji diplomi, takrat me je zanimalo zelo zdravilstvo in sem prakticirala oziroma sem se učila tradicionalni reiki, zdaj pač prakticiram angelski reiki, takrat sem tradicionalni reiki in sem si dala eno fotko gor na to diplomo in boste videli, kako sem zgledala pred tolkimi leti. No. In jaz sem prepričana, da zdaj zgledam boljš, pa to tudi drugi pravijo. Tako da, evo, pa si še to pogledaj. Evo, to je tale moja fotka na moji diplomi leta 95. Evo. Bom jaz prišla nazaj spet v kader, evo, zdaj sem spet tukaj. V glavnem, jaz sem prepričana, da če smo mi na neki duhovni poti, a ne, in da če napredujemo, da se spreminjamo tudi vizuelno. Dejstvo je, da se pač staranju ne moramo izogniti, ne, ker vse v naravi se rodi in umre. Je pa res, da se lahko staramo tudi
na mal boljši način, ne? In tudi mal bolj zdravi in srečni umremo, kot če pač nič ne počnemo tazga, da bi, a ne, nam koristili. V glavnem, jaz sem pred leti brala, bom še tole pokazala, samo tole knjigo, Materin dnevnik. In mati so rekli, eni Indijki, ki je skupaj delala z Sri Aurobindom, in ona je not napisala, da če smo mi na ustrezni duhovni poti, ne, da potem se celoten organizem pomladi in regenerira. Če pa nekaj prakticiramo in v bistvu nam to ne vpliva tudi na naše fizično telo, potem pa enostavno to znamenje, da nismo na pravi duhovni poti, a ne? Da tisto, kar prakticiramo, nima nekih ustreznih rezultatov. Vidim tukaj, da ste se mi pridružili, Jelka pa Marjana, živijo obe. Če boste vtipkali spod kakšno vprašanje, vama tudi odgovorim. Jelka je bila na nekih mojih delavnicah pred leti. Tako da živijo, Jelka, sem vesela, da te vidim tukaj. Kar napišite kaj. Zato sem v živo, da vam dam kakšne informacije. Da odgovarjam na vaše vprašanja. Takole malo se zabavam zdaj tlele in prakticiram. In da vidim tale video v živo preko Facebooka, še nikoli nisem sprobavala. In se nekaj, da probam in da malo nekaj od pričam danes. V redu. Če nimate nič, ne, zdaj za vprašati, bom za danes zaključila in se vam oglasim skozi kakšen drug video. Čau, či!